Gledate oddajo Klepet ob kavi. Angeli že tisočletja navdihujejo ljudi. O njih beremo v leposlovju in v člankih. Pojavljajo se v umetnosti, pa v filmih, na internetu lahko seveda najdemo tudi nemalo fotografij, na katerih naj bi bili angeli. Čeprav skoraj vse religije poznajo angele ali njim podobna bitja, ki niso ne človek, ne bog, o njih pravzaprav vemo zelo malo. Ne vemo niti, ali obstajajo ali ne. Kaj so torej angeli? So to plod le naše domišljije ali realna bitja? Gre za kompleksen, a fizikalno razložljiv pojav pogrutavščino duhovnih gurujev ali kaj tretjega? In kdor se ukvarja z duhovnostjo, obstoja seveda angelov sploh ne zanika. A za nas besede pač niso dovolj. Se vemo, kakšni smo ljudje, ne? Vsi bi radi videli vse na lastne oči, pa začutili seveda to na lastni koži in radi bi se prepričali, radi bi sami prišli v stik z njimi, radi bi seveda, da nam pomagajo. Pa se to sploh da. In če ja, je to privilegij izbrancev ali danost, ki jo ima v sebi vsak človek. Kako se zavestno povezovati z angeli in ali lahko v bistvu se tega nauči prav vsak, nam bo v tokratni oddaji seveda zaupal prijatelj angelov Sani. Sani, lepo pozdravljen. Lepo pozdrav. Jaz sem te kar malo preimenovala, ker si mi tako ljubne, že tako, ker si prišel vas nasmejan. Rekel si, da nisva tukaj sama, ne, da imamo neki prijatelji okoli sebe, tako da boš seveda potem kaj več o njih povedal. Zdaj pa za začetek me zanima, ti si se v bistvu že zelo zgodaj začel ukvarjati s to magijo in z vsemi temi stvarmi, ne, pa me zanima, a se ti zdi, da je to v bistvu bilo tep namenjen? Recimo, zakaj jaz tega ne doživljam? Zakaj jaz tega ne občutim? V bistvu bom tako rekel, ni mi bilo namenjeno. Stvar je v tem, da se ljudje skozi reinkarnacije na zemlji razvijamo. In kar se sedaj v življenju naučimo, prenašamo v naslednje življenje. So pa vmes čase kake faze v življenju, kjer je človek totalni ateist, da rečem. Ne verjame v to in je to. To je mogoče ena taka faza v življenju. Mogoče tudi zaradi tega ti... Pa jaz verjamem, sam me nič ne dogaja okoli mene. Ne, da bi jaz to kaj začutila, a veš? Moram se sprostiti, pa en pravi način vzeti. Drugače so pa angeli vedno z nami. Ker to je ena taka simbioza. Oni nas potrebujo, mi pa njih potrebujemo. To zelo veliko tem poslušam, ne? Da v bistvu so zelo prijetni, prijazni in hočejo dobro in nas čuvajo. Ne? Tako. Ampak kako v bistvu z njimi komunicirati? Kako recimo ti z njimi komuniciraš? Rečemo, jaz komuniciram, da uporabljam razne pripomočke, rečemo, kar sem pisal tudi v knjigi, da uporabljam sveto tablo, uporabljam kakje molitve. Sveta tabla? A lahko meni lajku razložiš, kaj je to? Poimenovanje je, lahko pokažem. Ja, no, dej. Lahko pokažem. Se sem videla. Sveta tabla. A to ni tako kot tista neka, veš? Ne. Kad smo kot otroci gledali v filmih, kot tiste Sveta tabla je pač poimenovana, je miza, na katerem so imena angelov in talismani in se povežeš. A to si lahko sami naredimo? Definitivno. A pa je najprej prvo vprašanje moram. Zelo enostavno za narediti. A je to varno? Je. Je. Ker, veš, vedno so nas strašili, ne, a se spomniš ti včasih unih nekih bordov, ker še v kakšnih filmih, veš, pa se pol pomikajo neke črke, pa ne, pa kako je to nevarno. Mislim, kaj zdaj s tem? A lahko to sploh enačno? Te borde, ko si omenila, te jaz zelo odsvetujem, naj ljudje ne uporabljajo. Ok, to nima veze pol z angeli, dejansko? Ne, to nima veze z angeli. To nima veze z angeli. Taki pripomočki, tako so pisali v tej knjigi, pa to, kar bom rečemo na tečaju januarja predstavo. 23. januar. So namenjeni toliko, da enemu začetniku, da rečem nekako natrenira, kako se povezati zavesno. Na koncu pol ne bo niti potreboval nobenih talismanov, niti nobenih znakov. Nič. Lahko bo sedel doma, napil kavico lepo in se bo sprostil in bo rekel, zaprosil neki angela, da mu neki pomaga, da ga neki nauči, mu neki pokaže in se bo to zgodilo. Zdaj sem dobila občutek, v bistvu, kot da ti pravzaprav nočeš nič pomagati, ne govoriš, na ljudje hodijo k nekomu po pomoč, ampak ne si pomagajo sami. Točno to, ker vedno je bila ta, da rečem, magika in to, da rečem, povezovanje z angeli, nek misterij nekih izbrancev. Meni pa to ni všeč, zato ker to je namenjeno vsem ljudem. Ne glede na spol, na nacionalnost, na versko pripadnost, karkoli. Za vse je to ljudi. Okay. In človek se lahko sam poveže s tem. Kako? In to je zelo enostavno. Zdaj mi to razloži. Sneak peek mi, da je seveda boš na delavnici to na dolgo in široko razložil, ampak takole za vse tiste, ki pa recimo ne bodo imeli priložnosti, torej 23. januarja, prijeti na tvojo delavnico, mečka, da dobimo občutek.
Po kaj v bistvu se obrneš k angelu? Po kakšno pomoč? Kakšen nasvet? Recimo, ne vem, recimo, da se nekomu, nekomu človeku nekaj slabega skozi ponavlja. Tak. Lahko rečemo v eni svoji meditaciji, tako sem rekel, lahko ob kavici doma, pa ne vem, sedi na balkonu, pa na svojem dvorišču svoje hiše, se umiri in zaprosi angela. Čisto enostavno, ono, prosim angel, pomagaj mi v tem in tem in tem, pa zakaj se mi to dogaja, da to spoznam. Verjem mi, da bo v pari dneh bo dobil odgovor. Kaj, no, recimo, kako bo dobil odgovor? So to kakšni simboli, kako v bistvu angeli lahko, lahko večinoma s angeli, rečemo ljudem, ki niso zavestno povezani z angeli, tak, čeprav smo mi vedno povezani z njimi, eni se tega zavedajo, eni ne, pride lahko v sanje. Prevzamejo človeško podobo v nekeg sanja, rečemo, ne vem, kak je tvoje prijateljice, nekega znanca, pa karkoli. Prevzamejo podobo in ti tam nek pokažejo. Lahko dobiš nek znak, neko idejo. Rečemo, primeri so, rečemo, glasbenikov. Bil je en angel na obisku, ki pomaga glasbenikom. Rečemo, on del svoje energije prenese na domačo žival, rečemo, na mačko. In rečemo, za en glasbenik ima to muco lepo in je dal svoje naročje in je boža in dobi pesem. Pa reče, kako dobro idejo sem dobil. A pa tudi kakemu znanstveniku se je zgodilo, da se zjutraj zbudil z enim sjajnim izumom, da mu je kar padlo od nekod. To so v bistvu vsa ta dela angelov, ki nam na ta način pomagajo. A pa obstaja kakšna hierarhija, recimo, ne vem, nad angeli, ne vem, kakšni zli, kako je s tem? Načeloma, bom rekel, tako teoretično obstaja neka hierarhija, ampak tako so sami angeli rekli, pred Bogom smo vsi enaki. Zlobnih angelov ni. Tudi te padli angelov ni. To je v bistvu, da rečem, neka laž nekih verskih fanatikov, ki so se izmišljevali, kako se angeli med sabo bojujejo in skušajo zdaj neki zlobni angeli napasti človeštvo in prevzeti zemljo in nebesa in tako naprej. Tega ni. Angeli imajo samo različno energijo. Eni angeli so namenjeni za zemljo, spet drugi pa niso in so ti drugi angeli namenjeni za ene druge civilizacije. Samo stvari v neki energiji. No, ko smo ravno pri tej energiji, ne? Jaz se spomnim, da recimo marsikdaj sem slišala, ja, moja babi recimo je umrla, pa ona je zdaj moj angel. A so lahko v bistvu te mrtve duše naši angeli ali so to pač neka čist druga bitja? Kako je s tem? Zgodi se časih, da nek, rečemo, človek, ki je živel na zemlji, pa rečem, da je bil nek izredno dober mag, umre, pride v nebesa in tam postane angel. To se dogaja. Sem imel tudi srečanje z angeli, ki so nekoč živeli na zemlji in so napredovali in postali angeli. Tako da to možnost ima vsak človek. Zdaj pa rečemo, kaki, ko se je omenila, rečemo, duša babice, ona tu časih pride pomagati. Da se pojavi kje v kakih sanjah, pa tako ti da kak na svet. Mogoče človek začuti, ampak ne poslušamo sebe. Če bi ljudje začeli poslušati sebe, bi marsikaj zaznavali. Marsikaj bi zaznavali, marsikaj bi čutili, kaj se dogaja. Okay. Zdaj, ko govorimo z angeli, ne, a je kakšen način, v bistvu, na kakšen način pravzaprav pristopimo do njih, na kakšen način se pogovarjamo, se jim moramo zahvaliti, kako v bistvu ne vem, so kakšna pravila? Zdaj bo najbolj smešno izpadlo, zato ker v mnogih magijskih knjigah so cele procedure, kako se to naredi. Jaz bom pa povedal to iz svojih lastnih izkušenj. Vse, kar je potrebno, je to, da si iskren in spoštljiv. In angelom, če rečeš hvala, je dovolj, če je to iz srca. Niti človek ne potrebuje nekih hudih molitev, ne vem kakih invokacij, da se z njimi poveže. Mogoče lahko uporabi te molitve za to, da sam sebe vse prebudi v svoji psihi, da rečem, naredi ta preskok. Drugače pa zelo enostavno komunikacijo, kot s prijateljem. A je kakšna stvar, ki v bistvu angela ne bi smeli prositi ali pa se obrniti njemu za nasvet? Obstaja kaj prepovedanega? V bistvu ni nič prepovedanega, tak, ampak angeli bojo, če ne bo nekaj, kar ne želi odgovoriti, ti ne bojo povedali. Rečemo posebej za kako prihodnost. Ljudje, no, ljudje to imamo najbolj zanima, velik ne? Interes, ono, kaj se bo zgodilo v prihodnosti, ampak angeli se izogibajo tega.
Zato, ker prihodnost ni neka fiksna. Ni kar vse določeno, kaj se bo zgodilo. Ne? Vsak dan so ta razpotja, ne? Točno to. Grob načrt obstaja, ampak kak angel bo že lahko povedal nekaj o prihodnosti, pa bo rekel, ok, na osnovi trenutnega je lahko v prihodnosti to pa to pa to, ampak ni pa 100%. Kaj pa poslanstvo? Ne? Zdaj, tudi jaz sem ena izmed takih, ki še, ok, rada sem seveda na televiziji, ok, ampak vedno se sprašujem, a je to moje poslanstvo, ali me še kje drugega čaka, nekaj nisem še izkoristila, a mi lahko angeli pokažejo pot? Ja, načeloma ljudje imamo tri poslanstva. Eno poslanstvo je to, ko je na zemlji, to, kar se zdaj ti omenila, recimo. Zanima te televizija, pa še kaj drugega, mogoče imaš kak hobi, kak športom, bereš kako literaturo in to. Drugo poslanstvo je, da se človek povezuje z nebesi, v bistvu z angeli. Mm-hmm. To je na tako poslanstvo. Zato to je pa čisto ono, da rečem, naša duša, ki se povezuje in naša duša se razvija s tem. Tretje poslanstvo, ki pa je najtežje ga odkriti, to je pa odkrivanje res samega sebe. Ker mi ne obstajamo samo na zemlji in v tej dimenziji, obstajamo v večjih dimenzijah. Zdaj pa, ko bo to človek spoznal, bo odkril samega sebe. Rečemo, Buda je že skor povsem odkril samega sebe. Tudi Jezus je že tudi v tem, da je že skor samega sebe odkril tek. Zelo zanimivo, to bom tudi na tečaju tudi več govoril o tem. Ja, klejte, imamo res samo za kratek čas, ne, toliko, da nam mečem stvari poveš. Zdaj, še nekaj me zanima, ne, magika, skozi zoriš magika. Magija, magika, kakšna je razlika? Fajn je lepo to ločiti, ker vedno, ko človek reče magija, se mu takoj pride neke asociacije na neko vraževerje, pa na one, ko izvajajo trike, vleče zajce iz klobuka in tako naprej. Pa v roki, ne, in tako naprej, ja. Magika je pa v bistvu ena taka veda, ki je prisotna v vseh naših porah življenja. Vse posodje. Tudi ljudje dnevno izvajamo magijske neke obrede, pa se sploh ne zavedamo. Recimo? Jutrni pitje kave. Aha, ja, da res je. Da se človek sprosti. A pa recimo primer, si zboliš, moraš poklicati zdravnika. To je tudi en magijski proces, podobno kot pokličeš angela. S tem si poklical zdravnika. Zato je to, pravim, da je to zelo enostavno. Ampak ljudje smo vpeti zaradi nekih dogem in to smo to zavili v misterij. Zdaj ti delaš tudi s tarotom, ne? So torej neki pripomočki, mislim, tarot kombiniraš skupaj z angeli? Ne, v bistvu tarot je čist, iz mojih izkušenj, tarot niti ni povezan toliko z angeli. Tarot je bolj povezan z našo kolektivnim zavedanjem. In angeli niti se ne bojo niti dali kakih hudih informacij glede tarota. Kaj pa neke angelske karte, pa to je tukaj na tem, je to neka povezava? Lahko je, lahko je, lahko je. Jaz rečemo, iz izkušenj pravim, lahko človek vzame navaden kamen. Samo če bo ta kamen posvetil, da ga bo povezal z angeli, bo delovalo. In to je magika. Pa to se lahko v bistvu dejansko vsak nauči, mora začutiti nekaj. Koga bi v bistvu ti povabil na delavnico? No, res me zanima, kaj mora ta človek imeti, da lahko pride in da bo v bistvu imel nekaj v te delavnice? Dovolj je, da ima zanimanje. Zanimanje in da želi spoznati nekaj več o sebi in da se razvija kot človek, kot človek. Ker ljudje se moramo razvijati in delovati kot ena skupnost in pomagati enim drugim. Zdaj smo žal v teh časih moderne tehnologije vedno bolj ločeni in to delamo napako. In ljudje moramo spoznati, da smo ena družba, ki delamo v celoti. Ker če škodujem jaz vam, bom škodoval celi ekipi, ki je povezana z vami in to ni v redu. Če bom pa pomagal, pa pomagam vsem ostalim še zraven. In obratno. Dobro, ne? Čim več sveda dobrega. Se to v bistvu en tak moto, se mi zdi, ki se ga vsi poskušamo držati. Tako je. Kaj pa zdaj recimo za vse tiste, ki dvomijo, kakšni angeli pa se, ne? Zdaj pač ti recimo jih vidiš, jih slišiš, se z njimi komuniciraš, ne? Marsikdo bi si to želel. Kaj pa tisti, ki pravijo, da pa mogoče pa to ne obstaja? Mislim, misliš, da jih lahko prepričaš o narekovajih, se to v bistvu ni tvoja naloga, ja. Ne? Ampak lahko taki tudi pridejo na delavnico? So tudi vabljeni, zato ker kljub mojim izkušnjam, jaz še vedno dvomim. Ljudje imamo v naravi to, da vedno dvomimo. Včasih se kak angel, ko pride res na sumi, tak, mojim vprašanjem in mojim dvomom, tak. Včasih je zabavno. In so tudi vabljeni.
Rekel si, da tudi ti, ki se voziš, da imaš daj sovoznika, kaj pa takrat delaš? Mislim, kako to zgleda? Res, to mi je ful fascinantno. Ne? Kaj imate kakšno komunikacijo, pa samo uživate v prisotnosti en drugega? Samo v prisotnosti, samo uživamo tak. Jaz, ko se odločim, da imam komunikacijo, takrat se vzamem čas, rečemo pol ure, pa eno uro, pa se res temu posvetim. Drugače pa jih zaznavaš, da so vedno okrog nas. A pa v bistvu te tudi morda, recimo, da kaj upozarjajo? A so kakšne take, da bi kakšne signali, da bi rekel, ne vem, danes pa pazi, danes bo pa malo bolj previden? Lahko, ja. Ti dajo en tak namik, da paziš, rečemo, ne vem, v vožnji, opa, ejde malo počasnije, lahko se zgodi kakaj nesreča. In, a pa ne vem, pripravi se danes bo težak dan, recimo v službi, a pa tako, da se pripraviš. Wow. Ti dajo na take nasvete. Kakšno imajo pa v bistvu nasplošno nek razpon delovanja? Ne? Zdaj rekel si, da v bistvu lahko ti dajo neke odgovore, zdaj se ugotovila, da se to opozarjajo. Kaj v bistvu, še ti recimo imaš od njih? No? V bistvu je razpon izjemno širok, tak, izjemno širok spekter delovanja imajo. Tako sem prej rekel, človek, ko se povezuje z angeli, z zaklicanim angelom, odkriva svoja poslanstva. In angeli bojo, recimo, vsakemu posamezniku dali določene, ne vem, recimo, določene znake, a pa določene molitve, a pa določene mantre in bojo rekli, ne vem, ta mantra je, da se ti povezuje z samim seboj. Pa mu bojo dali tudi navodila, kako naj to dela. A pa to, ta mantra je, recimo, a pa molitev, a pa ta znak je, da se ne spoznavaš zemljskega, zemljsko poslanstvo in tako naprej. V tem krogu lahko pomagajo. Da bi pa človeku povedali, kaj je točno tvoje poslanstvo, tega ne bojo. Ker ga mi moramo sami odkriti. Oni bojo pa nam pomagali. Dali nam kakje namige, kakje nasvete, nas malo usmerili na pot. Wow. Zdaj, ti si rekel, še to te moramo vprašati. Ja. Ne? Rekel si, da jih tudi vidiš, kakšni so, kako zgledajo. Ne povedam, vsem tistim, kaj tega mogoče namo nikoli doživelo. V bistvu, veliko ljudi bo doživelo. V bistvu so izjemno lepi. Izjemno lepi so. Rečemo angeli, s katerimi, da rečem, ljudje komuniciramo in vzunaj delujejo kot ženske. Imajo v sebi, da rečem, moško energijo tak, ampak delujejo kot ženske. So ponovadi tudi kaki namazani, našminkani, obleke so okrašene, imajo dolge halje, lase imajo izjemno dolge, to ono res, lase segajo dol. Kdo ima kako časih kako palico, kak meč, eni so nasmejani, znajo biti tudi taki sarkastični malo, eni so zimno resni, strogi, ampak vseh jih žareva neka dobrota. Toplina torej. Toplina, ja. In to človek res, ko meditiraš, začutiš to prisotnost. Kateri je pa tvoj najljubšino? Nimam. A ga ne smeš imeti, ali se ne upaš, kaj še bo drugo zameril? Ne, se ne bi zameril, tudi če bi rekel, v taj moj najljubši, se ne zameriš, angeli niso zamerljivi. Ampak nimam tak, zato ker angeli so energije in prihajajo razni angeli, tak. Eni se ponavljajo, vedno te isti prihajajo pa tudi ostali. Super. Hvala, Sani, seveda, za te informacije. Hvala. Vi pa seveda lepo vabljeni, torej 23. januarja. Jo, ne moram reči, da mreka za 2021, ne? Sani, da ga ta 20, kar želim. Da se nam torej pridružite na tečaju klicanja angelov, ki jo bo torej vodil Sani. Do takrat pa seveda pobrskajte tudi po naši spletni strani klepetobkavi.si. Tam vas čaka tudi ena fajna novička in sicer z njo boste v bistvu ugotovili, kako na podlagi izračuna vibracije vašega imena in priimka, zdaj imate tudi tole slikco, torej izračunate pravzaprav, kater angel je tisti, ki je vaš angel varuh. Ne? Torej, v bistvu boste imena pa priimke takole po črkah, našli številko, izračunate to, da prijete do enomestne in potem ugotovite, kater je torej vaš angel varuh. No, pa tudi sicer smo v angelih res že veliko pisali, tudi oddaj na to temo je bilo kar nekaj, tako da, če ste slučajno zamudili torej katero oddaj ali pa ste se danes torej vključili mečkam prepozen, potem torej hitro na YouTube, če pa ste seveda veliko na okolje, vam morda prav pride tudi informacija o tem, da se že nekaj časa pridno gremo tudi podcast. Ja. Praktično za na pot v avtu ali pa, ko recimo delate kaj drugega podcast, torej klepeta ob kavi, si ga lahko predvajate kjerkoli in kadarkoli, tudi preko pametnega telefona. Tako lepo se mejte in se vidimo torej 23. januarja. Sani, še enkrat hvala lepa za obisk. Hvala.